Praznično vzdušje pa bo kljub epidemiji vladalo ta vikend, saj ravno te dni kristjani po vsem svetu praznujejo veliko noč. Vsi ostali pa žremo šunko in hren in se pretvarjamo, da vemo zakaj. Zaradi omejitve gibanja pa nam letošnja velika noč daje idealen izgovor, zakaj ne moramo obiskati tasta in tašče. Sam pomislite, če ženi letos rečete, da ne boste obiskali njene familije, ste odgovoren državljan, ki spoštuje določila vlade. Če ste to rekli lani, ste bili navaden kreten. Ta izgovor vam bo letos prišel prav, če njeni živijo v drugi občini, žal pa vam ne bo pomagal, če živite v istem gospodinstvu. Po besedah duhovnih voditeljev naroda pa naj letošnja velika noč ne bi simbolizirala le Kristusove zmage nad smrtjo, ampak tudi našo zmago nad korono. Naj bo ta velika noč nov začetek. Začetek vrnitve zdravja v deželo, padanja krivulje okuženih. Če ste mislili, da bo letošnjo velikonočno poslanico podal nadškof Zore, ste se motili. Jelko Kacin svojo funkcijo uradnega govorca vlade očitno pravlja tako dobro, da so ga najeli tudi kot uradnega govorca cerkve. Popolno razumljivo. V teh kriznih časih je potrebno pograbiti vsako delo, ki se ponudi. Koronavirus bo torej poleg drugačnih družbenih vlog poskrbel še za drugačno dojemanje praznikov. Velika noč letos tako ne bo le praznik Kristusovega vstajanja od mrtvih, ampak tudi našega vstajanja z kavča. 1. maj pa bo dobesedno postal praznik dela, saj bo to najbrž dan, ko se bo večina ljudi vrnila na delo. In čeprav bi lahko velika noč predstavljala prelomnico v boju proti koroni, bo način proslave marsikaterega vernika razočaral. Na veliko soboto verniki običajno cekari napolnijo šunko, perhi, hrenom, potico in kruhom ter jih nesejo v cerkve k blagoslovu. Letos bodo duhovniki maševali v praznih cerkvah, velikonočne jedi pa blagoslovili kar prek televizijskih ekranov. Ja, zaradi preventivnih ukrepov bo letošnji žegn zgledal tako, da bodo gospodinje velikonočne dobrote zvečer namestile pred televizijo in pol celo noč molile, da do jutra čudežno ne zginejo. Razen, če se naši duhovniki začnejo zgledovati po italijanskih in uvedejo kakšne bolj inovativne oblike blagoslova, kot recimo tale. Ja, Italijani blagoslov velikonočnih dobrot očitno jemljajo tako resno, da so ustanovili posebno dostavno službo z imenom Halo Žegen. Upam, da v slovensko cerkev kopirala ideja, saj bi s tem ubil dve muhi na en mah. Verniki bi dobili blagoslov, župniki pa končno neki akcije. To maševanje v praznih cerkvah jih počasi spravlja že v slabo voljo. Zdaj sem se že skoraj nekoliko navadil, ko že dobre 3 tedne sam v prazni cerkvi mašujem in sam sebi odgovarjam, kar so navadno ljudje odgovarjali. Gospod župnik, ne rabite razlagati. Jaz točno vem, kako se počutite. Če vas trenutno kdo razume, sem to jaz. Ni hujšega, kada cel teden piliš svoj govor, pa pa slišiš čričke. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.